Goslač na strehi. Sliši se noro, ne? Ampak v naši vasici, Anatevka imenovani, bi lahko za vsakogar od nas rekli, da je goslač na strehi. Trudi se iz gosli izvabiti preprosto in prijetno melodijo, ne da bi si pri tem zlomil vrat. Ni lahko. Vprašali boste, zakaj sploh ustrajamo tukaj, če je tako nevarno? Zato, ker je Anatevka naš dom. In kaj je tisto, kar nam pomaga, da ohranjamo ravnovesje? To vam lahko povem z eno besedo. Tradicija! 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 Naših navad in običajev že od nekdaj živimo v ravnovesju. Tukaj, v Anatevki, je tradicija prav vse, kako jemo, kako spimo, kako se oblačimo. Nikoli, na primer, ne hodimo naokrog razoglavi in zmeraj imamo pri sebi majhen molilni šal. To je znak naše predanosti Bogu. Vprašali boste, kako se je ta tradicija začela? Vam bo povedal. Pojma nimam. Tradicija pač. Naše šege in običaje obstajajo že odkar pomnim. Zaradi njih vsak od nas ve, kdo je in kaj od tega pričakuje Bog. Prosim me zvalpe, kada bi preživel, hrani družino in se hvalja Bogu, to je gospod pravičnik in edin, ukaze med sorodniki. Ljače, ljače, tradicija, ljače. Nevesto so izbrali mi, kdo ve, je lepa, ne si, ne si. Tradicija, ne si, ne si. Tradicija. Kar mama jo uči, to včerka naredi, le dobrega moža, naj izbere oče mi. Legenda, legenda, tradicija, legenda, legenda, tradicija. Se ne zdanke, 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 ne že od nekdaj posebne že. Recimo Jenke, ki je želitna mešetarka. Aura, imam idealno partijo za tvojega sina, krasno dekle. Kdo pa je? Rahela, če ujadeva kči. Rahela, pa se je slepa, se skoraj nič ne vidi. V resnici na ljubo, Aura, mi je na tvojem sinu kaj videti. Če združiš njen vid in njegov videsta, idealna. In brač, pred nahom. Uboge mi je zarel, ne, uboge mi je zarel, ne, uboge mi je zarel. Na, ko prej koreb nahom. Samo eno, prejšnji teden si mi dal dve. Slab teden sem imel. In zakaj bi jaz trpel, če si imel ti slab teden?
Pa je naš ljubljeni rabin. Rabin, da lahko nekaj vprašam? Vsekakor, dragi moj sin. A obstaja kakšen primeren blagoslov za carja? Blagoslov za carja? Seveda, naj Bog blagoslovi in drži carja. Daleč proč od nas. Amen. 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 Da, v naši vasi pa so tudi drugi. Njih je seveda precej več. Njegova milost stražnik. Dobar večer, gospod stražnik. Dobar večer, gospod stražnik. Dobar večer. Njegova milost pop. Njegova milost mnogi drugi. Mi ne nadlegujemo njih in oni zaenkrat ne nadlegujejo nas. Za zdaj se čisto dobro razumemo. No seveda, bili so časi, ko je oni temu prodal konja, dostavil pa mu je mulo. Ampak, to je zdaj urejeno. Zdaj živimo lepo v miru in sožitju in... Konja mu je prodal! Mulo! Konje! Mula je bila! Konje še! Mula je bila! Brez tradicije je bilo naše življenje tako na Majavi, kot je Goslavski.